Okay, pa še nekaj nam je prišlo na uho, da si ti zlati maturant. Kje pa ste to slišali? Na uho nam je prišlo. Ja, ba je da res, ja. Ba je da res, ali kaj? Ja, sem bil, ja. A veš, ker jaz bi bila na tvojem mestu zelo ponosna na ta dosežek, ne? Sej sem, ampak se nekako ne rad preveč hvalim s tem, no, ker... Pa kaj, ja, sem ponosen na to. In moji starši so ponosni na to in vsi. Tako da, bilo je super, dobili smo tudi neke takrat nagrade, verjam, ta sprejem župana, tako da, je bilo fino. Se pravi, imamo mistra Slovenije, ki ni samo lep, ampak tudi pameten. To moj oče skozi govori, tako da, ja, recimo.